Gospodu Ruparju treba dati Nobelovo nagrado za fiziko, po gruntu je obstoj paralelnega sveta in se tja tudi preselil. Kar se tiče tega, te njegove izjave, da sem jaz ne vem kaj prekupčeval, je podobno, kot da bi se jaz nekaj izmislil zdaj, da se gospod Rupar v prvem parku v bližini svojega doma razkazuje nog otrokom, on pa ne se bram pred tem. Jaz lahko vedno dostavam potrdilo, da sem nekaznovan, da nisem bil obsojen in da nisem bil v kazenskem odstopku. To je izredenega pomena. Ja, jaz sem bil še zapornik, so what? Gospod Rupar, žal mi je, da niste našli na internetu našega programa, ki je tam objavljen že zelo dolgo na naši spletni strani. Le malo računalniške pismenosti je potrebno za to, verjamem pa, da vas je mogoče malo čas povozil temu računalniški pismenosti. Pa gospodje, ja, jaz sem bivši zapornik, so what? Najlepše hvala za vse nasvete, ki jih absolutno ne bomo upoštevali. Žal mi je, da se lotevate te konotacije neprestano ene in iste, ker je vam na škodo in v bistvu kaže, koliko sem v resnici intelektualno in moralno superioren v odnosu na vas. Ja, jaz sem bivši zapornik, so what?